pozdrav vsem, ki ste prišli danes v ta program Bhagavad Gita. Danes bomo nadaljevali s tretjim poglavjem, Bhagavad Gita, in sicer 17. verzom naprej. Do zdaj smo si pogledali, kako imamo ta krog žrtvovan, ki jih upravlja vsak človek, ki želi nekako živeti v sozvočju z naravo in duhovno napredovati, ne. Ok, pa bomo začeli kar z ugodnimi mantrami. Om namo bhagavate vasudevaya. Om namo bhagavate vasudevaya. Om namo bhagavate vasudevaya. Narayanam namaskritya naram chaiva narottamam devim sarasvatim vyasam tato jayam udirayet nashta prayeshva bhadreshu nityam bhagavata sevaya bhagavatuttama shloki bhaktir bhavati naishtiki. Namo vishnupadaya krishna prashtaya bhutale shimatiradana swaminiti namine. Namo vishnupadaya krishna prashtaya bhutale shimati bhaktivedanta swaminiti namine. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Pashyatate Shatarine. Lepo pozdravljeni. No, danes bomo nadaljevali s to temo Bhagavad Gita. Zadnjič smo pogledali si eno zelo pomembno temo, kako če hočemo biti svobodni, a ne, moramo upravljati žrtvovanja za absolutno vsevišnjo božansko osebnost. In sicer, zakaj moramo, a ne, to je taka beseda zelo nepriljubljena v sodobnem svetu, da nekaj moraš. Moraš, če hočeš v bistvu doseči eno srečo, a ne. Rekli smo, da brez žrtvovanja ne moremo ničesar doseči, ne v materialističnem smislu, še manj v duhovnem, a ne, brez muje še čevelj ne obuje. In če hočemo, se pravi, karkoli doseži, se moramo nečemu odreči, a ne. Se pravi, če hočemo doštudirati, se moramo odreči nekemu lagodnemu življenju, ravno tako, če hočemo doseži nekaj v športnem smislu, recimo, če hočemo priti na olimpijado, se moramo marsičemu odreči, a ne. Skratka, kakršenkoli dosežek hočemo v svetu tem doseči, a ne, naj bo to materialen ali pa duhoven, moramo upraviti neko žrtvovanje, a ne. In žrtvovanje v duhovnem smislu je, da se zavedamo, da smo mi samo del nekega absoluta, samo, se pravi, neznaten, majhen, neskončno majhen delec v prostranstvu absoluta. In smo povezani z njim v neločljivo celoto. In smo rekli, da če mi hranimo celoto, s tem zadovoljimo vse dele celote, ne, kot je recimo, če hranimo drevesno korenino, s tem hranimo celo drevo, a ne. Če pa bi skušali zadovoljiti vsak posamezen list posebej, bi drevo propadalo, a ne. Se pravi, ne bi zadovoljili nikogar, niti tistega lista, ne. Ali pa če primerjamo to s telesom, če hočemo nahraniti telo, moramo hraniti želodec, a ne. Če hočemo, bi rekli, kaj želodec samo leži, a ne, pa nič ne dela, bomo rajši nahranili samo roke, s katerimi delamo, ali pa glavo, a ne, pa bi skušali glavo premazati z neko hrano, bi celo telo umrl, a ne. Dobro, sicer absolut ni tako odvisen od nas, da bi umrl, a ne, ampak kljub temu nam da to neko jasno sliko, kako smo mi, postanemo v bistvu mrtvi, če ne delujemo za dobro celotnega absoluta. Torej, če hočemo duhovno napredovati, se prvič moramo zavedati, da smo duhovno bitje in delovati za duhovno absolutno resnico, za njegovo zadovoljstvo, in to nam tukaj Krišna razlaga, da smo tako zmeraj svobodni.
Če pa delujemo za lastno zadovoljstvo, pa nam tudi v teh vrsticah le pove, v teh verzih, da pravzaprav smo zapisani smrti in ne samo smrti, ampak tudi trpljenju. V bistvu uživamo to, kar želimo uživati, a ne, to, kar se sodobni svet peha za tem, da bi užival. Hkrati pa je še nikoli v zgodovini ni bilo toliko enih duševnih stisk in težav in problemov, kot je v sodobnem času. A ne. To kaže na nek znak, da živimo v neki zablodi. Mislim, sodobna miselnost živi v zablodi. Dokler ne pridemo na to duhovno raven, da se zavemo, da smo duhovno bitje in da živimo v sozvočju z vsemi živimi bitji, lahko, če delujemo za absolut, potem živimo v bistvu zaman, a ne, kot tukaj pravi. Evam pravarti tam čakram, na navarta je tiha agar in raramo, mogam parta se dživati. Mogam pomeni zaman, dživati, živi, a ne, kot v slovenščini. Mogam parta se dživati. Se pravi, tak človek, ki živi samo za svoje zadovoljstvo, in to ne pomeni samo, da je skrajni sebičnež, ne, pa da ne skrbi za svoje bližnje, ampak pomeni, da živi za svoje zadovoljstvo v tistem smislu, kar si on predstavlja, da je on. Ne. Se pravi, temu se reče lažni jaz, ki ne zaobsega samo našega telesa in uma, našega telesa in naših misli, ampak zaobsega cel spekter naših odnosov, ki nas obkrožajo, naš narod, našo družino, naše okolje, naše, se pravi, bližnje v tem smislu, kot si to običajno predstavljamo. Lahko delujemo za vse to dobro, ne, žrtvujemo lahko življenje za te ljudi, ne, za državo, za narod, za družino, za moža, ženo, ne, za otroke. Ampak še zmeraj živimo zaman, zato ker nismo povezani z absolutno celoto, a ne? In živimo v bistvu ločeno življenje od celote. Temu se reče v sanskrtu, temu pravijo pritak bhava. Pritak pomeni, da si ločen. Ločen bhava pomeni nekak odnos do stvari. A ne. In to lahko živimo tudi razmeroma dost požrtvovalno, potem v vrlini bi lahko rekli umirjeno življenje, ampak še zmeraj ohranimo to pritak bhavo, če se ne povežemo s to absolutno celoto in s tem se povežemo samo, smo tukaj na teh straneh Bhagavad Gita ugotovili v tretjem poglavju, če se aktivno posvetimo žrtvovanju. A ne? In smo rekli, da najučinkovitejše žrtvovanje v tej dobi je petje svetih imen. A ne? To potrjujejo vsi sveti spisi, od pač vedskih jasno, a ne? Kjer pravi Harir Nama, Harir Nama, Harir Namei v Kevalam, Kalov Nastjeva, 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 Gatira Nata. Se pravi, da v tej dobi Kali, v kateri zdaj živimo, ni druge poti, ni druge poti, ni druge poti, kot je petje svetih imen. Ravno tako o tem govori Sveto pismo, kjer pravi Jezus, posvečeno bodi tvoje ime. In psalmi govorijo, se pravi, še v Stari zavezi govorijo ravno tako o tem, kdor kliče Božje ime, ta bo rešen. No in tudi v islamu poznajo 99 Allahovih imen in tudi recimo v budizmu slovijo Budovo ime in tako naprej. Skratka, za dobo Kali, v kateri živimo, dobo prepirov in hinavščine, je značilno, da je zanjo najlažja možna pot in obzirna učinkovita petje Božjih imen. V bistvu klicanje Boga, ker smo popolnoma nemočni. In že to zavedanje, da smo popolnoma nemočni, je velik napredek v duhovnem razumevanju. Ker velikokrat srečamo ljudi, kako pravijo, vse sem ustvaril z lastnimi rokami in ne zavedajo se, kakšni veliki iluziji živijo,
ker lastne roke, jim je nekdo tudi dal, jih niso oni v bistvu lastniki teh rok. Zavedati se moramo, kot smo že v drugem poglavju Bhagavad-gite govorili, da osvobojen človek vihaja kamanjah sarvam pomamščarati nisprha nirmamo nirahankar sa šantim adigačati, da samo šantim adigačati mir doseže tisti, ki se zaveda nirmamo, da nič ni moje, nirahankar in ki se ne enači z materialnim telesom in umom in z vsem, kar ga obkroža. In to enačenje pomeni: jaz sem moški, jaz sem ženska, jaz sem pes, jaz sem mačka, jaz sem Slovenc, jaz sem Kitajec, jaz sem zdravnik, jaz sem, ne vem, kaj, inženir, tehnični, računalniški, karkoli že. Vse to so upadi, v sanskrtu se imenujejo, oziroma neka enačenja, neke stvari, s katerimi se enačimo, se identificiramo. In to v bistvu so v bistvu začasne stvari, ki nimajo z našo duhovno, z našim duhovnim bistvom nič skupnega. Tudi take oznake, kot so kristjan, musliman, hinduic, Hare Krishna, budist, vse to so ravno tako upadi, se pravi neke materialne opredelitve, s katerimi mi v bistvu nadaljujemo svoj materialni obstoj. In potem smo prišli do tega, kako v bistvu ta žrtvovanja, ta povezava z absolutom vzdržuje v resnici celo vesolje. Zdaj, če bi si mi malo bolj natančen tole pogledali v ozadje vsega delovanja na svetu in ne samo na svetu, pač v vesolju, bi videli, da neka višja bitja, ki pravimo navadno polbogovi, da so neka višja subtilna bitja, upravljajo z raznimi vesoljnimi fenomeni in planeti in tako naprej. Zaradi tega, če živi celo vesolje v harmoniji, smo rekli, da potem lahko vse cveti. Tudi sodobni znanstveniki priznavajo, kako je vse soodvisno na tem svetu. En tak primer, klasičen, ki ga uporabljajo, je taka primerjava, ki je sicer malo jasno pretirana, ampak da nam ponazori moč sovplivanja, je misel, da ko metulj zaplahuta svojimi krili v tropih, potem se sproži vihar na Antarktiki. Jasno, gre tukaj za pretirano primerjavo, ampak je nekak taka primerjava, da se nam vtisne v spomin in da se začnemo zavedati, kako smo soodvisni vsi na tem svetu. In da zato, če hočemo sami sebi dobro in dobro vsemu vesolju, se moramo v bistvu povezati v absolutno celoto, in delovati v dobro zanjo. In zdaj smo rekli, če živimo v takem sozvočju, s tem sprožimo eno reakcijo pozitivne energije, ki povzroča tudi dež, zaradi katerega, mislim, normalen dež, ne poplav. Če izvajamo ta žrtvovanja, s tem ustvarimo vibracijo v vesolju, ki ustvarja en vesoljni red in harmonijo, sozvočje, mir, kot smo prej rekli, sa šantim adigačati, tak duhovni človek doseže mir. In že prej pravi Krišna v drugem poglavju ravno tako: ašanta se kot tah sukam, kdor ni miren, ne more biti srečen. In če ustvarimo tak vesoljni mir s sozvočjem z naravo, potem se ustvari ena vesoljna harmonija, ki uredi tudi naravne pojave,
kot so dež, rast, rastlin, ki so osnovna hrana za vsa živa bitja. Tako da je vse to povezano med sabo, se pravi, življenje v sozvočju z absolutom povzroča eno srečno življenje tudi na zemlji. A ne? No, in zdaj, ta žrtvovanja, ki so osnovna predpisana v vedah, zdaj smo rekli mi, da najpomembnejše žrtvovanje v dobi Kali je 5 svetih imen. A ne? To je za razliko od klasičnih vedskih žrtvovanj popolnoma absolutno žrtvovanje na popolnoma transcendentalni ravni. Obstajajo pa še druge vrste žrtvovanj, ki jih predpisujejo razne vede za ljudi, ki bi radi dosegli neko materialno srečo, ne? Ki jih je pa pravzaprav v dobi Kali nemogoče izvajati, ker nimamo materialnih sredstev za to. Tam ta žrtvovanja so bila vsa v zlatu in tako naprej. Potrebne so bili svečeniki, ki so obvladali neke vedske mantre. In če si samo nek zlog narobe naglasil, kaj šele narobe izgovoril celo besedo, je lahko šlo celo žrtvovanje, ki je trajalo tudi po več let, po zlu, a ne? In ti je prineslo napačen rezultat, nekaj, kar si sploh nisi želel, a ne? Tako da je to bilo zelo zapleten. No, v tej dobi Kali, kot smo rekli, je najboljše in najlažje in popolnoma transcendentalno petje Gospodovih svetih imen. Hkrati smo pa tudi porekli, da moramo zgledati tudi na celostni vidik našega življenja in enih najbolj pomembnih stvari, s katerimi se soočamo vsakodnevno, je prehranjevanje. In da bi lahko zaživeli s tem sozvočju, o katerem govorim, v slogi z naravo, z absolutom, z vesoljem, v katerem živimo, moramo darovati tudi hrano. Zavedati se, da mi nismo lastniki te hrane, ampak da nam je milostno naklonjena. In da jo moramo nazaj darovati Gospodu, absolutu, v darovanju. In s tem prejmemo njegovo milost, taka hrana se očisti karme. In ne samo, da se očisti karme, se pravi, da za nas ne prinaša nekih negativnih posledic, ampak, kar je bistveno bolj pomembno, se napolni z duhovno energijo in nam prinaša očiščene zavesti. Zavesti namreč omogoča stik z absolutom, ne? Globlji stik z absolutom. Ok. In kot smo pa rekli, da tisti, ki pa ne opravlja teh žrtvovanj, a ne, pa vsekakor, tudi ki pravi Krišna, da ni nobenega dvoma, živi za manj. In zapravlja svoje življenje, a ne. Kar je velika, velika nesreča. Ker človeško življenje je izjemno redko. Recimo, jaz sem na videz sam v tej sobi tukaj, ampak v resnici nisem sam, a ne? In ravno tako vi, ki me tlele spremljate, niste sami, tudi če vas je 10 v sobi, vas ni sam 10, a ne? Ampak vas je nešteto, bi lahko rekli. Ker vsak človek, samo da lahko normalno funkcionira, potrebuje vsaj kilogram, dva enih mikroorganizmov, mikrobov v črevesju, a ne? Drugač bi telo umrlo. In torej to pomeni na milijarde in bilijone in trilijone raznih živih bitij, duš, a ne? Da ne govorimo tudi o travah, pa raznih žuželkah, ki vse povsod lezejo. Sam pogledajte, kakšen prostran travnik polet ali pa
morje, koliko je noter enega življenja, megeta na vseh koncih in krajih. Torej, ljudi je neznatno malo in človeško življenje je izjemno redko. Durlabh manušan džanma, pravi Šrimad Bhagavatam. Tadapya druvam artadam, hkrati je pa prinaša lahko najvišjo korist. Najvišja korist je, če se uspemo s temi napotki, ki jih prejmemo od absoluta, iz Bhagavad Gita in drugih vedskih in drugih verodostojnih svetih spisov, se znamo povezati z absolutom. Ja, to je smisel. Ne? In zdaj, danes smo rekli o tem, da bomo govorili o tem, kako pa deluje osvobojen človek. Zdaj, osvobojen človek je tisti, ki se je uspel povezati z absolutom. In pravi naslednji vers, to je 17. vers 3. poglavja, pravi: Yastvatma ratir eva syat, atma tripta shamanavaha, atma nivaca santuštas, tasya karam navidate. In sicer pravi, kdor uživa v jazu, Yastvatma ratir eva syat. Atma pomeni jaz ali duša. In atma rati pa pomeni užitek. Ne? Se pravi, kot smo že večkrat rekli v Bhagavad Giti, na teh predavanjih, je naše osnovno poslanstvo, za katerega si prizadevamo, hote ali ne hote, je biti srečen. Ne? Je uživati življenje. Nekoč se vpraša Šrila Prabhupada, našega duhovnega učitelja, kaj je smisel življenja, in je rekel uživanje. Ja, uživanje je smisel življenja, ampak če uživamo tako, da se pogubljamo s tem, živimo za manj. In ne samo za manj, ampak rinemo v trpljenje. Če skušamo uživati, mi si običajno predstavljamo uživanje, kakor smo bili poučeni o njem v tem svetu, na vseh koncih in krajih, od šole do javnih glasil in televizije in filmov in tako naprej, da je uživanje, da moraš živeti v strasti, da lahko uživaš. Ne? Uživanje z nasprotnim spolom, uživanje v nekih adrenalinskih športih. Uživanje v pijači, alkoholu, jasno, uživanje v drogah, uživanje v posvetni glasbi in tako naprej. To je vse uživanje v strasti in za strast je značilno, da se zdi najprej kot nektar, in se na koncu sprevrže v strup, tako kot pravi Prešeren, ne. Ne vedel bi, kako se v strup preobrača vse, kar srce si sladkega obeta. No, in zdaj obstaja pa še druga vrsta uživanja. Uživanje v povezavi z absolutom. In sicer tukaj pravi Yastvatma ratir eva syat. Se pravi, da tisti, ki zmeraj uživa v jazu, v atmarati. Se pravi, tisti, ki išče užitek v atmi, v jazu. Atma tripta ščemanava. In se pravi, on, tak človek je zadovoljen v sebi. Atma tripta. Tripta pomeni zadovoljen, ratir pomeni užitek. Se pravi, ima in zadovoljstvo in užitek v sebi. In santuštaha. Se pravi, santuštaha pa pomeni, da je popolnoma zadovoljen. Se pravi, tle, ker gospod Krišna kar trikrat uporabi razne besede za zadovoljstvo in vse so povezane z atmo. Vse so povezane z našim duhovnim bistvom, z našim duhovnim jazom. Tasya karyam navideti. Tak človek, tukaj zdaj, ki uživa v jazu, v samem sebi, ki se je posvetil samo spoznavanju, ne, se pravi, zadovoljstvo ima v jazu in najvišje zadovoljstvo, popolnoma zadovoljen v sebi.
Tak človek pa nima nobene dolžnosti. Zanimivo. Prej smo rekli, da vsekakor moramo upravljati žrtvovanje, če hočemo biti srečni. Ampak zdaj vidimo tukaj, da kdor se je pa povezal z absolutom, kdor se je povezal z absolutom, nima več nobene dolžnosti. Ampak zanimivo je naslednji vers. Zdaj lahko bi si rekla, aha, super, zelo. Moram se hitro dvigniti na neko duhovno raven in mi ni treba nobene dolžnosti več opravljati. Zdaj naslednji vers pa pravi, najva ta se kritena to na kritenega kaščena, na čase sarva butešu, kaščit artavja pašra. In sicer pravi, da kdor je dosegel samospoznanje, opravlja predpisane dolžnosti brez posebnega namena. On Se pravi, kljub temu, da nima dolžnosti, da nima več nobene dolžnosti, še zmeraj opravlja dolžnosti. In sicer brez posebnega namena. Brez posebnega namena, v bistvu za svojo korist. Niti za svojo duhovno korist, niti da bi dosegel, ne vem, kakšen duhovni položaj ali karkoli. Skratka. Obenem, pravi naprej, obenem pa nima razloga, da jih ne bi upravljal teh dejavnosti. Se pravi, upravlja brez posebnega namena, obenem pa nima razloga, da jih ne bi upravljal. Ne? Se pravi, tako je osvobojen človek, se ne obremenjuje s tem, da zdaj so te dolžnosti lahko mukotrpne, ne? Nam prenašajo neke vrste težo odgovornosti, ne? Pa verjetno dolžnosti vseh po vrst ni zlahka opraviti. Se pravi, zahtevajo neko disciplino, zahtevajo nek trud, zahtevajo marsikaj od nas. Ampak tak ni navezan na to, da mi bo upravljanje dolžnosti prineslo kakšne težave ali pa neke preglavice. On, se pravi, nima razloga, da jih ne bi upravljal, čeprav ni dolžen jih upravljati. In tak človek ni več odvisen od nobenega drugega človeka, nobenega drugega živega bitja, pravi naprej Krišna. In torej, kaj to pomeni, če nisi odvisen od drugega živega bitja? Pomeni, da si svoboden. In končno tukaj potegne Krišna sklep, Tasmat je beseda, ki pomeni zato, in jo uporabljajo sveti spisi, ko naštejemo neke okoliščine, in potem potegnemo sklep, končni sklep, nekih trditev oziroma nekih dejstev, ki smo jih nanizali do tedaj. In tukaj uporabi Krišna besedo tasmat. In pravi, Tasmata sakta satatam, karyan karma samachara, asakto hyacharan karma, param apnoti purusha. Se pravi, da tak človek, da je delovati torej treba iz dolžnosti in brez navezanosti na sadove dela, kajti z delovanjem brez navezanosti človek doseže vsevišnjega. Človek doseže najvišji cilj, param apnoti purusha. Puruša pomeni človek, param pomeni transcendenco. Tak človek doseže transcendenco, param apnoti puruša. Ja. Tasmat asaktah satatam. Satatam pomeni zmeraj, nenehno, da upravljamo. Asaktah pomeni brez navezanosti. Tasmat, torej, vse, kar smo do zdaj povedali, da je treba upravljati razna žrtvovanja, in da tudi če smo dosegli popolnoma duhovno raven, kjer uživamo samo v jazu in nismo več odvisni nobenega drugega živega bitja. Kljub temu upravljamo delo in sicer brez navezanosti. Brez navezanosti. Tasmat asaktah satatam karyam karma samachara. Karyam pomeni kot dolžnost, karma je jasno delo, samachara pa upravljaj. Se pravi, upravljaj delo brez navezanosti. Asaktah satatam, zmeraj. A ne?
Asjak to hačeran karma in dor upravlja to delo brez navezanosti. Param apnoti purušaha. Doseže vsevišnjega. Kar je končni cilj pravzaprav vseh duhovnih poti, je v bistvu dosežti absolut. Zdaj, če smo bakte, in verodostojna pot je bakti yoga, smo rekli, v različnih izročilih, ki jih poznamo od krščanstva, islama in tako naprej, je skupna nit je bakti yoga, ljubeče vdano služenje absolutu. In s tem dosežemo, se pravi, se povežemo z absolutom. Celo tisti, ki bi radi dosegli brezosebno osvoboditev, se ravno tako lahko dosežejo absolut, samo njegov brezosebni sijaj, kjer v bistvu izničijo svojo posamezno osebnost, v nekem smislu. V absolutnem smislu vsekakor ne, ker mi smo mamejvam šodživa lokeji jiva bhutah sanatana. Ker mi smo, kot pravi Krišna v 15. poglavju Bhagavad Gite, mi smo večni sestavni delci absoluta. Se pravi, nikoli ne izgubimo svojega obstoja, svoje identitete. Svoje večne identitete, ki je večni božji služabnik. Jivara svarupa hoj, Krišna nitya das. To je naša večna svarupa ali večna narava, da smo božji služabniki. Hočeš, nočeš. To nima nobene zveze z našim položajem, kaj si mi želimo in kaj si ne. Kvečjemu od naše želje odvisno, v kakšnih okoliščinah se bomo znašli. Ampak po svoji večni naravi smo večji božji služabniki in to se izkazuje tudi v našem vsakdanjem življenju. Še tako egoistični ljudje niso nikoli sami. In če nisi sam, pomeni, da živiš v neki skupnosti. Lahko s kakšno živaljo, če ne drugega, ne. In vsaka skupnost pomeni neke vrste služenja. Tudi če hočemo samo sebično izkoriščati to družbo, kar v tem svetu vsa bitja počnejo, ne. Bolj ali manj skušajo vede ali nevede izkoriščati družbo, v kateri živijo. Recimo takole. Pred kratkim sem videl enega soseda, ki je že ves betežen in bogi. Je hodil s palčko svojo psičko, po cest. In je tako, ne vem, če se je zavedal, da sem ga slišal. Ker sem bil na balkonu, pa me verjetno ni videl. In je tako prigovarjal: "Ti si moja punčka, ti si moja punčka." In je pobiral njene iztrebke stala. Pridna, pridna moja punčka. Tako da v bistvu je služil z vsem srcem. Ker v resnici, kot smo že večkrat omenili, je pravo zadovoljstvo nam prenese, če osrečujemo nekoga, ki ga imamo res radi. In zdaj, če se mi ne uspemo povezati z absolutom, se bomo povezali pa s psom. Ali pa s katerimkoli živim bitjem. Ker mi iščemo, krvavo iščemo ta ljubeč odnos, ki nam edino prinaša neko srčno zadovoljstvo. Samo, če je ta odnos s čimer ali komerkoli drugim na tem svetu, ki ni absolutna božanska osebnost, je zapisan mljivosti in ravno zato je vzrok prej ali slej našega hudega trpljenja. Bolj ko smo ujeti v nek ljubeč odnos,
z nekom, ki ni absolut, bolj krvavi naše srce ob izgubi tega odnosa, ki ga lahko povzroči karkoli, ali da človek odide iz našega življenja, ali da umre on ali mi. Skratka, nekaj se že zgodi, ne? Da se odnos prekine, ne? Ker je ta svet mljivosti. In nič po svoji zakonitosti ni trajno. Ja, in zdaj pa Krišna ta nauk, ki ga je zdaj razvijal teoretično, tukaj pojasni še praktično. A ne, od 20. verza Bhagavad Gita, 3. poglavja Bhagavad Gita naprej. In sicer pravi, karmaneva hisam sidima sita janakadaya, loka sangraham eva pisam pašem kartum arhasi. In sicer, da že v preteklosti so tako delovali eni zelo vzvišeni ljudje, in sicer kralji, vzvišeni kralji, kakršen je bil Janak Maharaj. Maharaj Janak je bil oče Site. Sita je bila Ramachandrova žena. Zdaj, če poznate, če ste, ali pa ste gotov se slišali za en največjih epov stare dobe, Ramajano. No, Ram je bil sam vsevišnji gospod, ki se stopil na zemljo v tretji jugi, se pravi več milijonov let nazaj, in se je poročil s svojo večno spremljevalko, duhovno energijo, njegovo duhovno energijo Sito, ki je pač se stopila kot Sita, in ona je v tem svetu živela kot hči kralja Janaka. No, in zdaj tukaj Krišna pojasni, da tudi taki vzvišeni kralji, kot je bil Janak, so dosegli popolnost že z upravljanjem predpisanih dolžnosti. A nekaj prej smo rekli, da tisti, ki je popoln, da mu ni treba upravljati nobene dolžnosti, in potem je dal, pa še prej pa jasno, da je treba upravljati razne žrtvovanja, če hočemo živeti v sozvočju z celim vesoljem, in da živi vse v harmoniji in deluje svet tako, kot mora, da raste, da pada dež, s tem raste rastlinje, ki hrano vsem živim bitjem, in tako naprej. In tako, da ta žrtvovanja pravzaprav predstavljajo cel krog ene harmonije vesoljne, in da tistim, ki so pa v stiku z absolutom, ki uživajo v bistvu popolno zadovoljstvo v samem sebi, v svojem jazu, pa ni več treba upravljati predpisanih dolžnosti, ampak jih kljub temu upravljajo, brez posebnega namena, in potem, in da so popolnoma svobodni. In tukaj sklene Krišna, smo rekli, da smata sakta satatam, da moramo vedno upravljati te dolžnosti brez navezanosti na sodobne dela, ne, kar je tudi v sodobnem svetu nepojmljivo. Zdaj, če bi nam kdo rekel, da moraš delati 8 ur na dan, dobil ne boš pa nič, ne. Noben ne bi hotel delati. Ne. Zdaj, ta koncept vedski je drugačen. Vedski sistem govori o tem, da je vrednota, se pravi dragocenost, je upravljati svoje dolžnosti. Da to, kar sad, ki ga prinese upravljanje dolžnosti, se pravi neke rezultati našega dela, so zgolj nek stranski učinek našega upravljanja dolžnosti, ki je popoln ta stranski učinek, ne? Če popolno upravljamo svoje dolžnosti. Ja, in zdaj ta pa ne pripada nam, a ne, kot smo prej že obmenili v drugem poglavju, da nirmamo nirahankar, se pravi, da si ničesar ne lastimo, šele potem smo lahko mirni v srcu. A ne. Ok, zdaj, če ima kdo kakršno koli vprašanje,
Naj ga prosim postavi, da ga bomo videli pravočasno, če mu kaj ni jasno ali pa imamo kakšen dvom, ker to so taki koncepti, ki v bistvu niso v skladu s sodobno logiko, v katero smo bili vzgojeni. Ja, in zdaj tukaj pa pravi, za zgled mu da kralja Džanaka, torej ti bi moral upravljati delo brez navezanosti na sodove dela. In da so že v preteklosti kralji, ker zdaj Arjuna je iz kraljevskega rodu, a ne, zato mu da tudi primer iz svetih kraljev in ne, ne vem, nekih braman, se pravi svečenikov, ampak nekom, s katerim se lahko Arjuna nekako poistoveti, a ne, da je v podobnih okoliščinah kot on sam. In tukaj mu pravi kralj Džanak. Je deloval tako, a ne, in dosegel popolnost že samo z upravljanjem predpisanimi dolžnosti. In pravi, zato tudi ti upravi svojo dolžnost in tako pouči ljudi. Ker ena od pomembnih funkcij kralja in vseh uglednih ljudi je, da svojim zgledom učijo. A ne. Recimo v sodobnem svetu je oblast dost skorumpirana, ne? In zato ljudje pravijo, se itak vsi kradejo, nič hudega, če še jaz, ne? Se itak ne bo poznal. Tako da na ta način gre cela družba nekako v peklensko stanje. Je skupno življenje veliko trpljenje. Medtem ko v vedskih časih so skušali živeti čim bolj krepostno, čim bolj skladno z naravo, čim bolj skladno z absolutom, ne, se pravi, čim bolj v sozvočju s celim vesoljem, s temi žrtvovanji in tako naprej. In torej, s tem lahko dosežemo popolnost, da upravljamo predpisane dolžnosti in tako poučimo tudi druge. In pol je tukaj s tem v zvezi, Krišna nadaljuje v 21. poglavju en zelo slavnih verzov Bhagavad Gite, zelo pomemben, ki samo nadaljuje to misel, ki je tukaj izgovoril. Prav, yat yat acharati shrestas tat tat vetarjuna seyat pramanam kuruti lokas tat anvartati. In sicer to pomeni, karkoli upravlja velik človek, to navadni ljudje posnemajo. A ne? Zgledu, ki ga da svojim delovanjem, sledi ves svet. A ne? Zdaj vidimo, kako je to res, a ne? Tudi v sodobnem svetu. Kot sem že prej omenil, ker če kradejo oblastniki, kradejo tudi mali ljudje, je to postane nekaj družbeno sprejemljivega, nekako tiho sprejemljivega, čeprav to preganjajo, skušajo preganjati, ampak ponavadi preganjajo samo malega človeka, ki ukrade. Nekaj malega, a ne. Manj ko ukradeš, bolj te preganjajo. Nekak takšen sistem je v sodobnem svetu, a ne. Zdaj tukaj pa govori o tem, kako pomembno je, da če imamo nek vpliv v družbi in vsak ima nek vpliv v družbi, a ne. Če ne drugega na svoje prijatelje. Ali pa kakršen koli, ker vsi izhajamo iz neke družine, a ne? Smo rasli v nekem okolju, hodili v neko šolo in tako naprej. Skratka, lahko imamo sicer zelo neznaten vpliv, ampak vseeno ga imamo, ker kdorkoli pride z nami v stik, mi imamo nek določen vpliv s svojo energijo. Na tisto živo bitje, na tistega človeka ali kakorkoli že. In ravno tako imajo drugi vpliv na nas, a ne? Zato je zelo pomembno, da vemo, s kom se družiti in s kom se ne, a ne?
In zdaj najbolj pomembno pa je, da prejmemo nauk iz Bhagavad Gite in drugih svetih spisov in živimo skladno z njim in tako širimo to energijo. Ne samo, da jo druga živa bitja in vesolje prijema na nezavedni ravni, ampak tudi, da se aktivno v resnici zna ravnati po našem zgledu. To je zelo pomembno. Prav, karkoli stori velik človek, navadni ljudje posnemajo. In zgledu, ki ga da s svojim delovanjem, sledi ves svet. Ja, torej, to je izredno pomembno. Tudi kaže na to, kako ključno je, da so na pomembnih položajih v družbi razsvetljeni ljudje. Kar je v sodobnem svetu iluzorno pričakovati, vsaj v kratkem času, na žalost. Ampak je pa nekako namig za nas, da je nujno, da mi razvijamo to razsvetljenost pri samem sebi. Zato, ker vsi nekako, kot smo že prej rekli, imamo vpliv. Zdaj, še posebej je to pomembno, če smo mi starši, recimo. Ali pa otroci. Kar smo vsi, ali smo eno, ali smo drugo, ali smo pa oboje. Ker s tem imamo vpliv na svoje bližnje in svojim delovanjem vplivamo nanje. Še posebej pa pomembno, če imamo pač nek vpliven položaj, ali smo starši, ali smo učitelji, ali imamo v neki državni administraciji nek položaj. Skratka, da uživamo nek ugled, je toliko bolj pomembno naše delovanje, da zgledom učimo v svet. Ja, in potem pravi naprej, kako je to pomembno, da tudi sam, celo sam vsevišnji gospod, sama ta vsevišnja absolutna resnica, absolutna osebnost deluje na ta način, ne? Pravi, naj pratasti kartavyam trishu lokeshu kinchana nanavaptamavaptamyam varta eva chakarmani. Pravi, v vseh treh planetnih sistemih ni dela, ki bi bilo predpisano zame. Jasno, za Boga ni nobeno delo predpisano. On ustvari vesolje in je zunaj njega in znotraj njega in vse povsod. Ampak pravi, ni predpisanega dela zame. Kdo bi lahko Bogu karkoli predpisal? In ne samo to, da ni predpisano ničesar za Boga, ampak Bogu tudi ničesar ne primanjkuje. Ker recimo mi delamo za to, da bi si zaslužili za vsakdanji kruh, da ne bi bili lačni. Ali pa da bi lahko zaslužili še kaj zraven, pa si lahko privoščimo tudi kakšne počitnice kje. Ali pa kakršnokoli drugo življenje, ki si ga želimo. Ampak tle pravi pa Krišna, da ne samo, da ni zanga predpisano nobeno delo, ampak se pravi v vseh svetovih, ne samo tukaj na Zemlji, ampak v vsem vesolju, ampak mu tudi ničesar ne primanjkuje in ničesar ne potrebuje. Ničesar mu ne primanjkuje, pravi, da bi moral nekaj dobiti, kar mu manjka, in ničesar ne potrebuje. Ne eno, ne drugo. In ničesar niti ne pogreša. Skratka, on je ta, o katerem smo prej tle govorili, v popolnem bitju, on deluje na enak način. Se pravi, da je Atma Ratir, da uživa v jazu. Atma Ratir Eva Sjata. Atma Tripta in tudi zadovoljen v jazu. In Atma Nivača Santuštas in Santušta, se pravi, popolnoma zadovoljen v samem sebi. Se pravi, ničesar ne potrebuje. On je Atma Rama,
In atmarama pomeni, da je zadovoljen v sebi. In aptakama, vse, kar si zaželi, se popolnoma se mu izpolni, ne da bi mignil s prstom za to. Ja, in ima nešteto energij, ki delujejo zanj, ampak kljub temu pravi, kljub temu opravljam predpisane dolžnosti. Zdaj, še zelo zanimivo, ne, da tukaj Bog sam, sama vsevišnja božanska osebnost, opravlja predpisane dolžnosti, čeprav ničesar ne potrebuje, ničesar mu ne manjka, nič si ne želi doseči s svojim delovanjem posebnega zase. Ampak tukaj potem naprej razlaga, zakaj on deluje. Yadihyaham navartayam jatu karmanya tandita mama vartmanu vartante manushyah parta sarvashah. Se pravi, tlele je pa vsi ljudje manushyah parta sarvashah. Se pravi, vsi ljudje bi šli po njegovi poti, če ne bi skrbno opravljal predpisane dolžnosti. Vsi bi se zgovarjali na Boga. Da, zakaj lahko oni delujejo svojo glavo, bi se zgovarjali, da se Bog tako funkcionira, zakaj ne bi še jaz. Kot sem prej rekel, da ljudje se zgovarjajo, se vsi kradejo, cela oblast, vsi, ki so na oblasti, kradejo, zakaj ne bi še jaz. Se pravi, če bi Bog opustil svoje dolžnosti, bi cel svet šel v pogubo. In to pravi tudi v naslednjih verzih. Ucidejor imelo kane kurjam karma četaham, sankara se čakarta sjan upahanem ihma pračaha. In če ne bi izpolnjeval predpisanih dolžnosti, bi vsi svetovi propadli. Bil bi vzrok rojevanja nezaželenega prebivalstva in bi tako skalil mir vseh živih biti. Ja. Nezaželeno prebivalstvo ni tisto, ki se rodi pač zaradi take zanositve, ki si oče in mati ne želita. Tudi to. Ampak nezaželeno prebivalstvo je tisto, ki povzroča preglavice vsemu svetu. In to vidimo, da je zdaj praktično vse prebivalstvo na svetu je nezaželeno prebivalstvo, ker ne živi skladno z naravo, ker živi v resnici njegovo glavno gonilo ljudi na svetu je pohlep, jeza, zavist, poželenje, iluzija, ponos in zaslepljenost, zavist. Se pravi, sami sovražniki duše, to so šest sovražnikov duše, ki nas pahnejo v resnici v neko peklensko življenje, ko je vsak v sovraštvu z vsem drugim, nekako, tudi če to prikriva in skuša stvari ulepšati, je v resnici poteka en velik boj v vsej družbi za nek položaj, za neko srečo, na videzno, še posebej pa na ravni teh voditeljev državnih in svetovnih. Tako da živimo v takem času, ko je cel svet preplavljajo nezaželeno prebivalstvo. Preplavljajo nezaželeno prebivalstvo. Ok, zdaj na tem mestu s to mislijo, da sam Bog deluje, zato da bi v bistvu svet dvigoval, da bi dal svojim delovanjem tudi zgled, kako deluje Bog. Tukaj nam razodeva celo Bhagavad Gita, celo modrost, s tem, da nas poučuje že tisočletja in tisočletja. Danes ravno tako poslušamo od njegovih modrostih.
ki nam v bistvu kažejo luč v tem svetu in nas usmerjajo na pravo pot, na pot enega notranjega zadovoljstva, povezanosti z absolutom, povezanosti z vesoljem, povezanosti z vsemi živimi bitji v enem ljubeči harmoniji, kar je bistveno za notranje zadovoljstvo in za notranji mir in za notranjo srečo. Potem je tudi, ko je bil prisoten v človeškem telesu na zemlji, upravljal vse druge dolžnosti, kar dobro lepo popisuje Šrimad Bhagavatam ali čudovita knjiga o Bogu. Ok. Na tem mestu bi jaz sklenil današnje predavanje o tretjem poglavju Bhagavad Gita. Prišli smo do 25. verza v Bhagavad Giti. Naslednjič bomo nadaljevali, naslednji četrtek. Zdaj, če ima kdo kakšno vprašanje, bi z veseljem tudi odgovoril. Marcel, vidim, da je postavil eno vprašanje. Bi lahko, prosim, pokomentirali nevarnost, da svoje dolžnosti sicer opravljamo dosledno, ampak brez volje kot roboti, ki lahko v takem primeru črpamo zagretost pri njihovem upravljanju. Ja, hvala, Marcel, za dobro vprašanje. Zdaj svoje dolžnosti sicer upravljamo dosledno, ampak brez volje. To je spet upravljanje dolžnosti v strasti, a ne? Ker če jih upravljamo brez volje, te dolžnosti, pomeni, da obstaja nek, ali pa celo v nevednosti, da obstaja nek strah, da jih ne bi, kaj bi se zgodilo, če jih ne bi upravljala. Ne? 18. poglavje Bhagavad Gita pojasnuje, da bi te dolžnosti upravljali, bi morali upravljati z velikim navdušenjem. Čeprav brez navezanosti na sodove dela, kot nam je tukaj Krišna razodel že v tretjem poglavju, pa že prej v drugem. Ampak kar je v nasprotju z našim izkustvom, ki ga imamo v tem svetu, je, da tudi če ne dobimo ničesar za svoje delo, ne dosežemo nič s svojimi dolžnostmi, še zmeraj moramo, mislim, če smo v vrlini, za kar si duhovni ljudje prizadevamo, a ne? Tisti, ki si želimo duhovno napredovati, si moramo prizadevati delovati v vrlini, v neki višji ravni zavesti. In da tak človek upravlja svoje dolžnosti z velikim navdušenjem. Ne? Driti pomeni velika prizadevnost in navdušenje. Mukta sangah naham vadi. Mukta sangah se pravi, da je osvobojen navezanosti. Naham vadi je pa pomeni, da se ne enači z materialnim telesom. Mukta sangah naham vadi. Driti. Se pravi, ima neomajno odločnost in utsaha, navdušenje. Se pravi, odločnost in navdušenje. Dritjutsaha samandita. Sidja sidjo nirvikara. Se pravi, on je neomajen tako v uspehu kot neuspehu. Satva, se pravi, karta satvikam učati. Tak človek je tisti, ki deluje v vrlini. Ja. In jasno, kdor hoče duhovno napredovati, si mora prizadevati za življenje v vrlini. In torej, da delujemo brez navezanosti, da smo mukta sangah, osvobojeni navezanosti, mukta pomeni osvobojen, sanga pomeni navezanost, mukta sangah, naham vadi, in se zavedamo, da nismo telo, ne, ampak da smo duhovna živa bitja, da nismo ne moški, ne ženska, kot to poudarjamo, ne človek, ne žival, ne kristjan, ne musliman, ne karkoli drugega, ampak da smo duhovna bitja, božji služabniki. Da nimamo nobenih teh materialnih opredelitev,
Se pravi, na Hamvadi, se pravi, da se ne enači z nobeno od teh opredelitev, in da deluje z driti, z neomajno odločnostjo in utsaha z velikim navdušenjem. Z velikim navdušenjem. To je znak vrline. Ne? In duhovna praksa nas dvigne v vrlino. Bhagavatam, Šrimad Bhagavatam v prvem spevu, v drugem poglavju pravi, da z duhovno prakso, ne, zdaj kako pride do tega, da smo delovalci v vrlini, kot tukaj Krišna jih opisuje v 18. poglavju Bhagavad Gita, ne, kot sem zdaj to navedel. Pravi, da z duhovno prakso v drugem poglavju, se pravi prvega speva, pravi, da z duhovno prakso se mi dvignemo na raven vrline najprej. Se pravi, s petjem svetih imen, s poslušanjem Bhagavad Gita, s poslušanjem Šrimad Bhagavatama, služenjem svetim ljudem in služenjem Bogu na takšen in drugačen način, mi se postopoma očiščujemo svojo zavest in se dvignemo do vrline. Tadā rajas tamo bhavah, se pravi, kama loba dayaścaye. Se rešimo kame in krode in lobe, se pravi, poželenja, strasti in jeze in pohlepa. In takrat se ustalimo v vrlini. Ne? In potem lahko iz te vrline se povežemo z absolutom in dosežemo duhovno razsvetljenje. Okay. Upam, da ti je to zadosten odgovor bil na to vprašanje, ki je odlično. Zdaj pa Peter Novak. Naprimer, če pogledamo to čudovito debelo muco, to je muca, ki vse ljubi. Ali je to dober način delovanja, da bi vsi posnemali to božansko muco in poskušali v drugih videti tisto pravo, čutiti, da toliko odpremo svoje občutke Bogu, da smo kot ta muca in vse ljubimo, ali je to dobra pot samospoznanja? Ja, zdaj jaz te muce ne poznam, ne? Muca tale ima srček nad glavo, torej lahko si mislimo, ne, da ta muca ljubi vsa živa bitja. Ja, to je vsekakor edina prava pot, ne, da ljubimo vsa živa bitja. Ampak da lahko ljubimo vsa živa bitja, je to nemogoče, če se ne povežemo z absolutom, z Bogom, a ne? Ker Bog je vseh živih bitij. Če bi mi skušali nekako razviti ljubezen do posameznih živih bitij, bi bili v tem vsekakor neuspešni. A ne? Zdaj, ker prvič nimamo nobenega odnosa, če nismo povezani z absolutom, nimamo popolnoma nobenega odnosa z nekimi, ne vem, nekimi bitji, ki jih še nismo ne videli, ne slišali zanje, ali pa z nekimi na videz nam škodljivimi bitji, kot so komarji ali pa ne vem kaj, ki nam povzročajo težave. Ne? Ker v tem svetu se moramo zavedati, da obstajajo tri vrste težav. Ena težava ali kleše, kot se temu reče v sanskrtu. Kleša pomeni težava, trpljenje. In sicer ena vrsta trpljenja prihaja od nas samih. Temu se reče adjatmika, kleša, se pravi, ki prihaja od nas samih, od našega uma, od telesa. Ne, telo nas boli, ne, nas useka v križu ali pa nas zob boli. Skratka, trpljenje, ki prihaja od nas samih. Potem imamo adibautika, kleša, se pravi, trpljenje, ki prihaja od drugih živih bitij. Se pravi, moramo se zavedati, da
druga živa bitja, marsikatera na telesni in duševni ravni prenašajo trpljenje, ne, kot so komarji, sosed, ne, ali pa ne vem kdo. Skratka, neka druga živa bitja nam povzročajo trpljenje in končno Adideviga kleša, trpljenje, ki prihaja od neke višje sile, ne, kot so potresi, poplave, vročina, mraz in podobne stvari. Skratka, zdaj vse te kleše nam onemogočajo, da bi ljubili vse, kar je okrog nas, če se ne povežemo z absolutom, če se ne povežemo z Bogom. In potem vidimo Božjo navzočnost v vseh drugih živih bitjih, tudi tistih, ki nam prinašajo trpljenje. Ne? In takrat, ko smo razsvetljeni, ne, ko smo povezani z Bogom, šele lahko vidimo, da ima trpljenje, ki prihaja od drugih živih bitij, nek višji smisel, ki je za naše duhovno dobro. Okay. Hvala za te lemuce. Jana Ljubič. So razne težke zamere in neraščiščeni odnosi tudi del navezanosti na materialne narave ali so to karmične dolžnosti? Okay. Hvala za tole vprašanje, zelo pomembno, ne, ker vsi se v tem svetu znajdemo večkrat v nekih takih okoliščinah, kot so zamere. Ne. Zamere so del tega, kar sem prej govoril. Adibautika kleše, ne, se pravi neko trpljenje, ki prihaja od drugih živih bitij. Največkrat so to naši bližnji celo, ne, ali naši starši, ali naši učitelji, ali nekdo, ki nam je razmeroma blizu. Ali je to naš mož ali žena, ali tašča, kar je zelo pogosta stvar, a ne, da prihaja trpljenje od nekih takih ljudi. Skratka, te so vsekakor del naše navezanosti, a ne, tudi posledica naše karme iz preteklosti, nekega delovanja, ki smo ga počeli ali v tem življenju ali pa v preteklih življenjih. Ampak zamera je zadeva, ki teži predvsem nas same. Ne? Če drugim zamerimo, s tem drugim pravzaprav se nič ne oddolžimo. Ne? Ne bi, zamera je nekako gojenje nekih občutkov, neke želje, da po slabem za drugega. Ne? Se pravi, mi smo bili nekako prizadeti strani nekoga, ne? Ponavadi smo rekli bližnjega, ne? Ali pa ne, države, ali kakorkoli že. Skratka, najpogosteje nekega bližnjega in smo mu to zamerili. In ta zamera pomeni, da nočemo mu odpustiti, ne? Se pravi, da mu nočemo dobrega v resnici, ampak mu želimo, da bi ga doletela neka nesreča, zaslužena kazen, ne? Kar mi pojmujemo, da je bila zaslužena kazen, ne? Za njegovo hudobijo, s katero je povzročil moje trpljenje. Ampak ta zamera, ne, ki jo kuhamo, lahko, kakšni kuhajo zamere tudi celo življenje, najbolj grize nas same, ne tistega, na katerega usmerjamo to svojo jezo in zamero, ampak predvsem nas same in nam popolnoma zapre tok milosti, a ne? V bistvu se ne moremo zares povezati z Bogom, z absolutom, če gojimo zamere do drugih živih bitij, ker druga živa bitja so ravno tako božji delci, kakor smo mi sami.
In duhovno razvit človek je tisti, ki prepozna najvišje dobro v vseh stvarih in vseh okoliščinah. To nas poučuje deseti spev Šrimad Bhagavatama, Tateno Kampam Susamikshama No, Bunjana Ivatma Kritam Vipakam, Hritvakva Purbiru Dadam Namaste, Dživetajo Mukti Padeji Sadaja Bhag. Se pravi, ta govori o tem, kako ta versa, ne, kako je tisti vreden osvoboditve, ki vse težave, ki ga doletijo v materialnem svetu, vse trpljenje, vse krivice, dojema kot posebno božjo milost in se zahvaljuje Bogu v mislih, besedah in dejanjih, ne, kljub vsemu temu, kar ga doleti, ne, in ostaja ponižen in povezan z absolutom. Tak v bistvu je vreden osvoboditve, tak je vreden duhovnega razsvetljenja. Ne. Zato, ker on vidi Božjo roko v vseh ljudeh in pravzaprav vse, kar se nam dogaja, ne, tudi navidezne krivice v tem svetu, so samo posledice našega delovanja in v preteklosti, a ne, ali v tem, ali v prejšnjih življenjih. In je vse deluje po zakonu neke vesolne pravice. Ne. Ta svet, v katerem živimo, je svet pravice. To se moramo zapomniti. Ne, čeprav izgleda svet krivice, ampak je v resnici svet pravice. To se sliši zelo nasprotujoče, ampak je res. Ne. To je svet pravice. In mi ne želimo živeti v svetu pravice, ker svet pravice je v resnici zelo krut. Nekaj smo mi naredili v preteklosti in bum, zato dobimo po glavu. Vtaknemo roko v ogen in nas ožge. In kar mi iščemo, ni svet pravice, se pravi, to je ta svet smrti, ne? Ker mi vsakim vdihom pomorimo nešteta živa bitja in smo vpleteni v karmične reakcije, hote ali ne hote, do grla in čez, ne? Ampak iščemo svet milosti. In se pravi, v svetu absoluta, v duhovnem svetu, pa to ni svet pravice, ampak je svet milosti. Ne, milost neskončno presega pravico, ljubezen neskončno presega pravico. Ne. Ljubezen je tista, ki odpušča, milost je tista, ki odpušča in samo na ta način lahko razvijaš svobodno srce. Ne. Ko ne loviš več pravice, krivice, ko ne loviš več pravične kazni, za drugega, ne, drug, ki pa išče zate, ne. Ampak iščeš milost za druge, za vsa živa bitja, iščeš milosti, iščeš ljubezen, iščeš odpuščanje. Ne. Potem postaneš svoboden, potem postaneš srečen, popolnoma prost. Ne. In to je tist, kar išče vsako živo bitje, išče ljubezen, išče milost. In zato tist, ki to uspe razviti, ta stik z absolutom, da vidi, kako vse deluje po fantastičnem redu, je vreden osvoboditve, je vreden za vstop v svet milosti in samodejno ni več v svetu pravice. Ok, upam, da sem s tem odgovoril na to vprašanje, ki je zelo pomembno za razumevanje življenja v tem svetu. Ja, in za duhovni razvoj. Najlepša hvala, Jana, za to čudovito vprašanje. Zdaj, zaenkrat ni videti, da bi bilo še kakšno novo vprašanje se postavili. Kot smo rekli, naslednji četrtek se upam, da vidimo vsi spet na nove nadaljevanki Bhagavad Gita iz tretjega poglavja. Najlepša hvala za vašo pozornost in Hare Krishna.